Gre za obsežen korpus letnih poročil podjetij iz Združenega kraljestva, ki kotirajo na londonski borzi in so vključena v FTSE 350 indeks. Teh poročil torej ni samo v preseku veliko, jih je tudi časovna dimenzija je precej dolga, se pravi, imamo več kot 10 let teh podatkov. In z tega stališča je to zelo tak en velik, nestrukturiran korpus teksta. Zato bo potrebno uporabiti napredne metode. Tukaj gotovo odpade zgolj uporaba nekega slovarja, pozitivnih, negativnih, zato ker se kontekst besedila spreminja. Zato smo uporabili ta bare topic modeling, pri čemer smo v bistvu gre za metodo strojnega učenja, kjer smo ga prej pravzaprav tudi z uporabo študentov, ki so v bistvu označevali stavke naključno zbrane iz teh poročil, natrenirali, da zna ločiti, kaj je trajnostno vezan del teksta, kaj je netrajnostno vezan del teksta, kaj je nekaj, kar je objektivna izjava, kaj je nekaj, kar je subjektivno in tako naprej. In to nam je omogočilo razumevanje potem konteksta, ki se potem naprej seveda tudi kaže v tem, da se dal z uporabo tudi povezanih metod se pravi tega bare topika naprej tudi oblikovati sklope tem, ki se navezujejo na posamezne bručenje teh stavkov oziroma informacij v teh letnih poročilih. Ugotovili smo, da teme, o katerih družbe poročajo, poskočijo predvsem takrat, kadar zakonske zahteve nekaj od podjetij zahtevajo. Zdaj, zakaj pravzaprav je zakonodaja tista, ki pospeši družbe pri poročanju, spremljajo zakonodajo, morajo zagotavljati skladno z zakonodajo in dejansko mi pravzaprav nismo raziskovali, kaj so pa razlogi zadaj. Se pravi, mi vidimo posledico, to, kar se v poročilih odraža, razlogov zadaj pravzaprav nismo ugotavljali, bi pa sama rekla, da prav gotovo tudi podjetja, ko poročajo, se učinkovito, maksimalno učinkovito vedejo, že tako obseg letnih poročil in razkritij narašča, torej zagotavljaš skladnost, ne boš pa širil tega poročanja preko tistih meja, ki so potrebne. Recimo to, kar pa smo videli, tiste zahteve, ki jih zakonodaja je uvedla in so se zelo jasno pokazale, je predvsem razkrivanje raznolikosti. Zakonodaja zahteva razkrivanje raznolikosti v upravah in nadzornih svetih in po zahtevi zakonodaje se je ta tema močno povzpela. Tako da, recimo, to je en tak primer. Mi nismo vzročno-posledičnih povezav ugotavljali. Se pravi, mi težko rečemo, ali ena tema, ki se pojavlja, dejansko povzroči višjo ali nižjo oceno. Mi smo gledali samo povezave, ne moramo ugotavljati vzrokov pa posledic. Zdaj, kar se tiče recimo točno te teme nagrajevanja uprav, ta tema je še vedno zelo pomembna. Zaradi tega, ker lastniki morajo vedeti, kaj poslovodstva pravzaprav delajo, kako zastopajo interese družbe, kako zastopajo interese vlagateljev, pa tudi kakšne imajo lastne interese. Tako da kljub temu, da trajnostne teme naraščajo, ta tema še vedno ostaja zelo pomembna. Hkrati pa, ko smo pa gledali povezave z trajnostnimi ocenami oziroma tako imenovanimi ratingi ESG, smo pa ugotavljali, da ne glede na to, da ta tema še vedno obstaja, je pomembna vsekakor, ampak je pa minimalni higienski standard, te razkritja morajo biti, so pa pomembnejša za samo trajnostno oceno oziroma trajnostni rating so pa pomembnejše pa druge teme, tiste prevladujejo. Več ali manj se skladno z zakonskimi zahtevami in tudi skladno s potrebami širše družbe vedno bolj v ospredje prihajajo
okoljske teme, tako da tiste nekako prevladujejo, je pa povezanost posameznih trajnostnih tem z ESG ocenami pa zelo različna v različnih panogah dejavnosti. V tej raziskavi smo pravzaprav, ko smo gledali to povezavo med tematikami in pa ocenami, trajnostnimi ocenami, smo pač pristopili na ta način, da smo pravzaprav po panogah pristopali in smo za vsako podjetje pogledali v bistvu razliko med oceno tega podjetja, ESG oceno in mediansko vrednostjo panoge. Se pravi, panožne učinke smo hoteli vzeti zato, ker so zelo pomembni, ker tradicionalno nekatere panoge, tiste, ki recimo so povezane z eksploatacijo nafte, se pravi, naftna podjetja imajo zelo nizke ESG ocene, ampak ti želiš tudi zajeti neko dinamiko znotraj panoge, zato je to pomembno, ker veliko raziskav pravzaprav tega ne počne, gledajo absolutne vrednosti. To je prva stvar. Druga stvar, ki bi rad še izpostavil, je to, da kar je že prej Katarina povedala, pa tudi kar izhaja iz samih ugotovitev, obseg, se pravi, delež letnega poročila, ki je namenjen trajnostnemu poročanju v vsem tem obdobju, izjemno narašča. Predvsem zaradi regulatornih zahtev. Manj smo tukaj videli nekega namena podjetij, da bi želela nekaj poleg, mimo tega še nekaj sama komunicirati. Se pravi, imamo občutek, da podjetja pač to jemljajo kot tisto, kar morajo narediti minimum, in se tega držijo, več kot to pa ne. Kar tudi lahko implicitno kaže na to, kako se njim zdi to pomembno. Mogoče se zdi manj pomembno kot mogoče regulatorjem oziroma investitorjem in podobno. In še tretja stvar, obstaja v znanstveni literaturi empirično dokazano, neka taka hipoteza, da pravzaprav podjetja ugajajo investitorjem. To se pravi, če so investitorji pripravljeni plačati neko premijo za neko značilnost podjetja, recimo podjetje izplačuje dividende ali podobno, potem podjetja to naredijo, zato da pač dvignejo svojo vrednost. In nekako ne samo te naše raziskave, ampak tudi iz siceršnjega konteksta raziskav v zadnjem času izhaja, ravno zato, ker kauzalnosti ne moramo vzpostaviti, da se bolj kaže na to, da podjetja dostikrat ravno to naredijo. Se pravi, dajo neko značilnost, ki jo investitorji želijo, zato da dosežejo večjo vrednost, ni pa nujno, da je ta značilnost lahko nekaj, kar lahko preverimo ali dejansko počnejo. Temu potem rečejo tudi neke vrste zeleno zavajanje oziroma greenwashing po angleško. Zato je tudi regulator v zadnjem obdobju, v zadnjih parih letih precej zaostril pogoje, pod katerimi lahko ti kot podjetje izjavljaš v letnem poročilu, da se nečesa pač lotevaš oziroma da nekaj izvajaš.